Zanima me še to, v bistvu, glede na to, da si te stranki že nekaj dal, kaj misliš, da je po vseh 15 letih še vedno tisto, kar lahko dodatno stranki daš, kaj je tisto, kar te vreče še zmeram naprej, da bi še naprej vodil socialne demokrate v Sloveniji, ali nimaš morda občutka, da si spel, pa to se navezuje pismo, ki ga je poslal lokalni klub Bedanč, mislim, da je kar potrebno. Glejte, če to ne bi bilo sveda zdaj zelo narcisoidno stališče, ne bi bilo relevantno. Jaz pač mislim, da je ambicija tekmecev v političnem prostoru, da ponikne socialna demokracija, velika zato, ker imamo mi izjemen potencial za napredek in za voditeljstvo med slovenskim ljudstvom. To se vidi danes, potem, ko smo doživeli precejšen nasip na zadnjih volitvah, ampak ostali in takoj začeli regeneracijo. Zakaj? Zato, ker se je pokazalo skozi čas, se je pokazalo neka doslednost. Morda ljudje temu, kar sem govoril kot predsednik vlade, in počel kot predsednik vlade, niso govorili ali niso zaupali. Čas se je potem pokazal, kot mi je včeraj rekla ena gospa, ki ni moja volivka in rekla, da je celo na roku tega, da bi me sovražila, ampak zdaj že ne ve, če morda ni pretiravala v tem čustvu. Ne? In je rekla, da ja, je rekla, da je celo nekaj preroškega bilo tega. Ne? Pravim, kot sem rekel v začetku, mogoče za preveč narcisoidne izraze. Ampak kaj vam hočem reči? Jaz mislim, da ta stranka potrebuje izredno močnega voditelja, ki bo razumel hkrati potrebo po izvirnosti v političnem prostoru, ki bo hkrati po izvirnosti, tukaj mislim na to, da predstavljajo pogledi na rešitve problemov, ki jih daje socialna demokracija, dodano vrednost za večino ljudi, ki verjamejo v našo politiko. In to so ljudje, ki v glavnem živijo od svojega dela in zanje, v glavnem in predvsem mi govorimo. Pričemer mislim, da je minil čas mimo grede, ko se je politika zelo delila na tiste, ki so bili zagovorniki revnih in na drugi strani zagovorniki bogatih, da se je zelo zmanjšala razlika med tistimi, ki so nekoč govorili v imenu belih in drugi v imenu rdečih. Jaz mislim, da so te stvari z krizo, kar je zakonitost krize, zelo fluidne in da je treba to upoštevati. Skratka, ob tem rabite voditelja, ki ima izvirne poglede na nekatere rešitve, ki bi lahko bili dodana vrednost tistim, ki jih dajo tekmeci, da mora biti realen v svojih zrenjih. In kot sem rekel, geslo moje kandidature je, kar je dobro za Slovenijo, dobro za socialdemokrate, da se mora upreti skušnjavi. To pa mislim, da je oblika šibkih voditeljev, pa ne pravi, da se to Igor Petrik. Šibki voditelji se prej ali slej upognijo v skušnjavi, da govorijo tisto, kar mislijo, ali od njih pričakujejo njihovi člani in volivci. Jaz pravim, ne smete zanemariti tega, kar mislijo. Ne vem, kaj je si gospodično mislil o nekaterih stvareh in želim spoštovati njeno mnenje, vendar pa se mi zdi enako pomembno, da ga jaz povem, ne glede na to, ali se boste z mano strinjali, ne. In potem boste zbrali. Ampak moja naloga je, da vas prepričam v to, kar mislim, da je dobro in pravo, tudi če se vi prvi hip ne strinjate. In to se mi zdi, da je glavna odlika močnega političnega voditelja, da ima svoja stališča, da jih poskuša zagovarjati. V 15 letih nikoli na nobenem od teh stališč nisem zlomil stranke, vedno sem dosegel neko spremembo skupaj z ljudmi, ki so verjeli v iste stvari, tako da je šla stranka naprej. Igor je prej spravil na spravo, vi ste še večinoma premladili, da se tega spomnili. To je bila štala erste klase, ne? Pa potem stvari, ki so bile povezane z NATO, ali stvari, ki so bile povezane s partnerstvom za razvoj. Ne? Večina ljudi je kar bruhala, ko sem to omenil na začetku. Ampak s časom smo to sprejeli kot našo politiko in izkazalo se, da je bilo to dobro za stranko. Pa ste ne bi mislili, da je kdo ne zmogljiv, da sem naredil kup neumnosti in kup slabih odločitev. In nihče nima pateta na ekskluzivnost do pravih
in vedno koristnih rešitev. Ampak v večini strateških odločitev smo v zadnjih 15 letih ravno tako, da smo socialno demokracijo obdržali, kot rečeno, se zdaj vrnem nazaj, tekmeci vedo, da je tukaj v tej stranki izjemen potencial in da če bo vodil socialno demokracijo človek, ki se ne bo oziral na sirene in lažne preroke, ne na levi, ne na desni, pa vodil stranko v skladu s tem, kar misli, da je prav, in poskušal zadnje pridobiti tudi večino, da imajo opravka z resno politično stranko, ki utegne znova prevzeti vajeti usode v svoje roke. Še po drugo vidimo mogoče v primeru neuspeha? Viš kaj, jaz sem vedno izmed tistih politikov, ki nikoli ni, recimo, zatajil svoje vloge v Zvezi komunistov, recimo. Jaz sem, Igor se mogoče tega spomni, mogoče še njegov brat bolj, ker smo takrat skupaj rešetali proti režimu. Po neki čudni usodi sem pristal na CK-ju kot vajenc, ne. Ampak kot vsakega posla sem se do tega lotil resno in sem rekel, ok, če smo že tukaj in tam sem pristal zato, ker se je začelo nekaj dogajati. V partiji leta 88, ne. Zakaj pa ne bi res naredili nekaj dobrega? In res smo prispevali k temu, da se je marsikaj spremenilo. In edina odlika, ki jo je imela partija v začetku 90-ih let, je bila, da smo šli v demokratično družbo na miren način. Zasluga bivših partijcev ni bila v tem, da so videli demokracijo kot svoj projekt. To nikoli ne verjamete, ker to ni res. Njena odlika ni bila v tem, da je videla samostojno Slovenijo kot tem projekt. Če vam kdo to rekel, jim ne verjamete, ker to ni res. Res je, da je znala se odreč projektom, ki so bili temu proti, v pravem času, da ni prišlo v te države znova do prelivanja krvi in da smo doživeli in samostojnost in demokracijo, najprej demokracijo, potem samostojnost po mirni poti, da smo bili zraven, ne pa proti temu. Ampak to je bilo že zelo veliko, veste, ker veliko komunističnih partij, režimskih, takrat v srednji Evropi in v vzhodni Evropi ni bilo sposobno tega. Mi pa smo bili. Mi nismo bili zgodovinski zamudni. Zato, zakaj ti pravim? To, ker mi ni sram priznati svojo preteklost. Vse, kar sem počel, je povezano s to stranko. Dosti časa sem jim pomagal kot eno član, kot ste vi danes. In potem nekdo, ki je prevzel večjo odgovornost, je na koncu kot tisti, ki je prevzel vodenje. In če bo jutri nekdo drug prevzel vodenje, bom, tako kot je rekel Patrik, poskušal po svojih močeh pomagati, da bomo šli skozi. Ker če zagovarjam stališče, da kar je dobro za državo, je dobro za stranko, kako ne zagovarjam stališče, da nekdo, ki se prizadeva narediti nekaj dobrega za stranko, da je v osnovi to zgrešeno in da se bom zaradi nekega protesta ali pa... Vidite, v tem smislu pa nisem narcisoiden, da si rečem še kakšen komplimenta. Ne. Bom seveda poskušal po svojih močeh pomagati naprej, ne. Kjerkoli me bo že nesla usoda po tem politično. Mislim, statusno. Hvala.